zdravo, sem skupaj. Sem Dario. Sedaj vam bom povedal eno misel o prometni nesreči. Zadnje besede, ki jih je izrekla moja najbližja oseba, so: Dario, glavo gor. In tako je bilo to. In to je to. To je to. Tako da. Ne gledam nazaj, samo naprej. In odpiram vsa vrata, ki so možna. Lep pozdrav.